Primorec in Štajerc sta za en dan zapustila svoje vinograde in prišla na Gorenjsko obrezovat vinsko trto. To ni začetek kakšne šale, pač pa se je res zgodilo na Bledu, seveda pa ni šlo za katerokoli trto, pač pa za potomko najstarejše trte na svetu z mariborskega Lenta, ki že 8. leto raste na Blejskem gradu. Kako dobro so jo obrezali, bo seveda jasno jeseni, ko bo rodila. Je pa že zdaj jasno, da bo grozdja premalo za samostojno vino, zato bodo spet prijateljsko dodali še malo primorskega in štajerskega grozdja, ter upajo napolnili kakšnih 40 steklenic več, Barbara Golub. Prosim, če pristopite. A še preden bodo obrodile, usoda pridelka se začne pisati danes. Tisto, kar rezač naredi, to se v jeseni pozna. A pa je težko Gorence naučiti te obrti? Ja, res. Ker Gorenci so že zdaj tak pametni, da pustijo nam, da delajo, oni pa samo pijejo. Da imajo sploh kaj piti, morajo sodelovati. Imamo ustanovljeno društvo Mladovita, kateri imamo vsi člani, trenutno tam nekje 22-23 članov, in imajo vsak svojo to trto od najstarejše cepljenko, od najstarejše trto. Vse grozdje združijo. Lani so pridelali 45 litrov vina, ki so ga danes preizkusili. Požegnati ga je treba. In ga nekaj vrnili naravi. Trta, tam je vrenje rodila. Jaz dam mojo pijačo. Obed za novoletino je vzpodbuden. Prirast mladic je dober. Morda bi bilo potrebno nekoliko manj obremeniti, kar se tiče pridelka. To so naredili, jo konkretno obrezali. Zdaj so na potezi skrbniki, ki jo morajo naslednje mesece varovati. Da jo polhi in ptične uničijo in včasih prileti 30, ki radi trgajo. In tako že 8. leto uspeva na nadmorski višini 599 metrov, kar je najvišje rastišče mariborske starke na svetu.